Ja, sinopretom dejansko nismo nikoli prepozni, ko govorimo o zdravljenju tipičnih težav pri nahodu ali pa pri vnetju sinusov. Lahko ga uporabljamo in zaželjeno, zelo priporočljivo je, da ga uporabljamo takoj pri prvih simptomih. Se pravi, ko se pojavlja zamašen nos, ko pri otrocih vidimo prvo svečko pod nosom, je to pravi trenutek, da uporabljamo sinopret. S tem dejansko zdravimo te težave in preprečujemo njihovo komplikacijo. Če se pa enkrat že zaplete, in dostikrat se zaplete, ne da bi na to kaj bistveno sami vplivali, zgodi se tako imenovani recimo postviralni rinosinusitis, ko po nekaj dneh, ko nam gre že bolje, naenkrat pride do poslabšanja stanja v zgornjih dihalih. Takrat pa seveda je sinopret zelo, zelo priporočljiv, da tako stanje čim prej pozdravimo. Včasih lahko traja več tednov. Znan je recimo podatek, da celice, ki skrbijo za čiščenje nosne sluznice, v katerih so migetalke, potrebujejo vsaj dva ali več tednov po taki akutni virusni okužbi, da se ponovno regenerirajo. In zato je dobro, da imamo pri roki zdravilo, ki ga lahko uporabljamo tako v začetnih kot napredovanih fazah nahoda ali pa vnetja sinusov, sinusitisa. Farmedika, vaš partner pri zdravju.